Jezusov krst je podoba zveličanja za grešnike. 1. Petrova 3:2-2. A po ladji se jih je po vodi rešilo le malo, natančno 8 duš. Ta voda pa je podoba krsta, ki zdaj rešuje vas. Ne odstranjujte madežu z mesa, ampak zaradi vstajanja Jezusa Kristusa prosi Boga za dobro vest. Ta je šel v nebesa in je na Božji desnici in so mu podrejeni angeli in oblasti in moči. Skozi kaj smo lahko pravični? Skozi Božjo milost. Bog nas je poznal, še preden smo se rodili na ta svet. Vedel je, da bomo vsi rojeni grešniki in rešil vse grešnike skozi njegov krst, kateri je vzel stran vse grehe sveta. Odrešil je vse vernike in jih naredil za svoje ljudstvo. Vse to je rezultat Božje milosti. Kakor je rečeno v psalmu 8:5, kaj je človek, da se ga spominjaš? Odkupljeni, ki so odrešeni vseh grehov, so prejemniki njegove posebne ljubezni. Oni so njegovi otroci. Kaj smo bili, kateri smo verovali samo v njegovo kri in duha, preden smo postali Božji otroci, preden smo postali pravični in bili rešeni in uživalci pravic, da ga lahko kličemo oče? Bili smo grešniki, pravi grešniki, ki so bili rojeni, da živijo na tem svetu okoli 70 let ali 80 let, če je zdrav. Preden smo bili oprani vseh naših grehov in preden smo imeli vero v evangeliji Jezusovega krsta in njegove krvi, smo bili nepravični ljudje, ki bi sigurno propadli. Apostel Pavel je rekel, da je bilo dolžno njegovi milosti, da je bil to, kar je bil. Prav tako je absolutno primerno njegovi milosti, da smo mi to, kar smo. Zahvaljujemo se njegovi milosti. Stvarnik je prišel dol na ta svet in nas rešil, nas naredil za svoje otroke, njegovo ljudstvo. Mi se mu zahvaljujemo za milost zveličanja vode in duha. Kaj je razlog, da nam dovoljuje, da smo lahko njegovi otroci, pravičniki? Ker nas je lepo zapogledati. Je zato, ker smo tako vredni? Ali je to zato, ker smo tako dobri? Premislimo o tem in se zahvalimo, kjer je pristojno. Razlog je, da nas je Bog ustvaril, da nas naredi za svoje ljudstvo in da živimo v nebeškem kraljestvu z njim. Bog nas je naredil za svoje ljudstvo, da nam dovoli, da večno živimo z njim. To je edini razlog, zakaj nas je Bog blagoslovil z večnim življenjem. Na nas naredil za svoje ljudstvo, ker boljše izgledamo, smo vredni ali živimo bolj čednostno, kot nejova druga stvarstva. Edini razlog je, ker nas ima rad. Ta voda pa je podoba krsta, ki zdaj rešuje vas. 1. Petrova 3:21. Po vodi rešilo le malo. Natančno 8 duš. 1. Petrova 3:20, samo nekaj, eden v mestu in dva v družini so bili rešeni. Ali smo petem, kaj boljši od drugih? Neslučajno. Mi nismo vsi tako posebni, pa smo vseeno bili rešeni skozi našo vero v vodo in duh. To je čudež nad čudeži, da smo bili rešeni in to je nepogojno darilo in blagoslov od Boga, da ga lahko imenujemo Oče, naš Gospod. Nikoli ne moremo tega zanikati. Kako ga lahko imenujemo naš Oče ali naš Gospod, če bi še vedno bili grešniki? Če razmišljamo o dejstvu, da smo rešeni, vemo, da nas je Bog ljubil brezpogojno. Ali mu se lahko ne zahvalimo? Bili bi rojeni in bi umrli po živetju obupnega življenja in končali v peklu, če ne bi bilo njegove ljubezni in blagoslova. Mi se spet in spet zahvaljujemo Bogu za njegov blagoslov in ljubezen, ki nas je naredila vredne, da smo njegovi otroci v njegovih očeh. Nam dano dragoceno zveličanje skozi Jezusov krst. Zakaj so ljudje v času nove propadli? Ker niso verjeli v vodo,
Jezusov krst. Ta voda pa je podoba krsta, ki zdaj rešuje vas. Zapisano je v 1. Petru, da je samo 8 ljudi bilo rešeno po vodi. Koliko ljudi bi morali biti takrat v Noetovem času? Mi ne vemo, koliko je ljudi bilo, ampak recimo, da jih je bilo okoli milijon. Samo 8 ljudi v Noetovi družini, od milijon, je bilo rešenih. Razmerje bi bilo danes isto. Pravijo, da je več kot 6 milijard ljudi na zemlji v tem trenutku. Koliko ljudi je bilo opranih svojih grehov med tistimi, ki danes verujejo v Jezusa? Če pogledamo samo eno mesto, bi jih bilo verjetno samo nekaj. V mojem mestu, ki ima približno 250 tisoč ljudi, koliko od njih je odrešenih svojih grehov? Mogoče 200? Kakšno bi potem bilo razmerje? To bi bilo manj kot 1 od 1000 je prejel blagoslov odrešenja. Ocenjeno je, da je okoli 12 milijonov kristjanov v Koreji, skupaj z katoliki. Brez tega, koliko med njimi je bilo ponovno rojenih po vodi in duhu? Moramo vedeti, da je bilo samo 8 ljudi rešenih od cele populacije zemlje v Noetovem času. Moramo vedeti in verovati, da je Jezus opravil vse grehe tistih, ki verujejo v njegov krst, skozi katerega je vzel vse naše grehe. Ni veliko tistih, ki verujejo, da nas je Jezus vse odrešil s svojim krstom in svojo krvjo na križu. Poglej znamenito sliko od Jezusovega vstajenja. Koliko ostalih ljudi je tam pokazano? Lahko jih vidiš, kako prihajajo dol z Jeruzalemskega gradu k Jezusovi podobi, kateri je imel široko odprte roke za njih. Ugani, koliko je bilo med njimi teologov in pridigarjev. Denzi je v svetu veliko teologov, ampak najdemo samo nekaj med njimi, ki poznajo in verjamejo v Jezusov krst, kot ključno resnico odrešenja. Nekateri teologi pravijo, da se je Jezus krstil, ker je bil ponizen, in nekateri pravijo, da se je krstil, da bi postal bolj podoben nam, ljudskim bitjem. Ampak v Svetem pismu je zapisano, da so vsi apostoli, vključno Peter in Janez, pričevali o Jezusovem krstu kot prevzemanje naših grehov na njega in mi tudi verjamemo. V pismu so apostoli pričevali, da so naši grehi bili prenešeni na Jezusa skozi njegov krst. To je tako neverjetno pričevanje Božje milosti, da smo lahko odrešeni samo verovanjem v to. O krstu odrešenja ni besede mogoče. Kdo sprejme Božjo neizmerno ljubezen? Oseba, ki veruje v Jezusov krst in njegovo kri. Ljudje so zmožni verovati, da nas bo samo verovanje v Jezusa odrešilo. Vse denominacije so prepričane v zveličanje po svoji veri in mnogi ljudje mislijo, da je Jezusov krst le dogma krščanske skupnosti. Ampak to ni resnica. Med mnogimi tisočimi knjigami, ki sem jih prebral, nisem našel nebene knjige o zveličanju, ki natančno govori o odnosu med odrešenjem in krstom in krvi Jezusa in Božjega zveličanja. Samo 8 je bilo rešenih v času Noeta. Ne vem, koliko jih je danes rešenih, verjetno ne veliko. Tisti, ki so rešeni, so tisti, ki verujejo v krst in kri Jezusa. Med obiskovanjem mnogih cerkva spet in spet prepoznavam, da je tako malo tistih, ki pričujejo evangeliji Jezusovega krsta, kateri je evangelij resnice. Če ne verujemo v odrešenje krsta in krvi Jezusa, smo še vedno grešniki in nismo rešeni, ne glede kako vdano obiskujemo cerkev. Vdano lahko obiskujemo vekov celo življenje, ampak, če imamo greh v našem srcu, smo še vedno grešniki. Če smo obislovali cerkev 50 let, pa imamo še vedno greh v srcu, naša vera 5 let ni nič drugega kot hinavstvo. Boljše je imeti en sam dan resnične vere. Med tistimi, ki verujejo v Jezusa, samo tisti, ki pravilno verujejo v pomen Jezusovega krsta in njegovo kri,
bodo vstopili v nebeško kraljestvo. Prava vera je verovanje v dejstvo, da se je Božji sin spustil na ta svet in bil krščen, da bi oduzel vse grehe sveta. To je advera, katera nas vodi v nebeško kraljestvo. Moramo verjeti tudi, da je Jezus krvavel za mene in tebe na križu. Tudi to moramo vedeti, da bi se mu zahvaljevali in ga slavili. Kaj smo mi? Mi smo otroci, mož in žena, kateri so bili rešeni z Jezusovim krstom in krvjo. Kako, da se mu ne bi zahvalili? Jezus je bil krščen na reki Jordan, ko je imel 30 let, da bi nas rešil. S tem je vzel stran vse naše grehe in sprejel sodbo za nas na križu. Ko premišljujemo o tem, ne moremo drugega, kot da se mu ponižno zahvalimo. Moramo vedeti, da vse, kar je Jezus storil na tem svetu, je bilo za naše zveličanje. Najprej je prišel dol na ta svet. Bil je krščen, križen na križu, vstal od mrtvih po 3 dneh in sedaj sedi na Božji desnici. Božje odrešenje je za vsakogar in za vse nas brez izjeme. Jezusovo zveličanje je celo za tebe in mene. Slavimo Boga za dar in njegove ljubezni in njegovega blagoslova. Mi poznamo pesem Evangelija, ki gre tako, tam je čudovita zgodba. Med mnogimi ljudmi na svet, sem jaz tisti, ki ima njegovo ljubezen in zveličanje. O, kako je neverjetna njegova ljubezen! Njegova ljubezen za mene, njegova ljubezen za mene. Tam je čudovita zgodba. Med mnogimi ljudmi na svetu smo mi tisti, ki so rešeni, ki smo postali njegovo ljudstvo. Mi nosimo njegovo ljubezen. O, Božja ljubezen, Božja milost! O, kako je neverjetna njegova ljubezen! Njegova ljubezen za mene. Jezus je prišel dol, da reši mene in tebe in odrešenje njegovega krsta je tudi za nas. Evmonageli ni samo neka pravljica, to je resnica, ki nas dvigne iz naših garaških življenj v čudovito nebeško kraljestvo. Moram imeti v mislih, da je vera odnos med Bogom in teboj. Prišel je dol na ta svet, da bi nas rešil. Bil je krščen in sprejel sodbo križa, da opere stran naše grehe. Kakšen blagoslov je, ko lahko vernik pokliče Boga svojega očeta? Kako lahko verjamemo v Jezusa kot našega zveličarja in smo rešeni grehov z našo vero? To je mogoče zaradi njegove neizmerne ljubezni do nas. Nismo bili rešeni zaradi njega, ki nas je prvi ljubil. Jezus je enkrat za vselej opravil vse naše grehe. Sicer pa je tudi Kristus trpel zaradi grehov, in sicer enkrat za vselej. 1 Peter 3,18. Jezus je bil krščen za naše odrešenje in enkrat umrl na križu, da bi rešil tebe in mene, nepravične. Ali smo mi rešeni enkrat za vselej ali postopoma? Enkrat za vselej. Enkrat je umrl na tem svetu, da bi nas odvrnil od Božje sodbe. Zato, da bi vstopili v nebeško kraljestvo in živeli večno z Bogom, je prišel dol na ta svet v mesu in celotno opral stran vse naše grehe s svojim krstom, s svojo krvjo na križu in z vstajenjem. Ali verjameš, da nas je Jezus Kristus celotno odrešil s svojim krstom in krvjo? Če ne verjameš v evangelij njegovega krsta in krvi, ne moreš biti rešen. Ker smo tako slabi, ne moremo biti ponovno rojeni, če ne verujemo, da je Jezus celotno opral vse naše grehe enkrat za vselej s svojim krstom in krvjo. On je bil krščen, da oduzame stran vse naše grehe in bil sojen na križu za nas. Jezus je opral vse grehe grešnikov enkrat za vselej, vse z odrešenjem njegovega krsta in krvi. Za nas človeška bitja bi bilo nemogoče, da bi bili odrešeni, če bi se morali spokoriti vsakokrat, ko zgrešimo, da smo dobri in dobrohotni ves čas in da podarimo mnogo stvari tudi cerkvi.
Zato je verovanje v Jezusov krst in kri na križu potrebna za naše zveličanje. Moral verjeti v vodo in kri. Početje dobrih del enostavno nimajo ničesar z odpuščanjem naših grehov. Za tvoje zveličanje ti prav nič ne pomaga, če kupiš draga oblačila revnim ali če strežeš odlično hrano pastojem. Jezus rešuje samo tiste, ki verujejo v njegov krst in kri. Če verjameš, da nas je Jezus rešil preko Jezusa s svojim krstom in svojo krvjo enkrat za vselej bomo rešeni. Nekateri mislijo, če ptav je Bog rekel tako v Svetem pismu, morajo dajati nadaljna razmišljanja. To je odvisno od njih, ampak mi moramo verovati v njegovo besedo, kakor je zapisano. V Hebrejcem 1:1:1 je zapisano, da nas je rešil enkrat za vselej. Resnica je, da je Bog rešil tiste, ki so verjeli v krst in v kri Jezusa enkrat za vselej. Mi bi tudi morali tako verjeti. Enkrat je umrl, rešil nas je vse naenkrat. O, bratje, verjemite in bodite odrešeni. Pustite svoja bremena pod Jezusov krst. Pravični za krivične, 1 Petrova 3:18. Jezus je Bog brez greha in nikoli ni grešil. Prišel je dol k nam v telesu, da reši ljudi njihovih grehov. Bil je krščen in je vzel vse naše grehe. Rešil nas je pred grehom in krivico. Vsi grehi ljudi od njihovega rojstva do smrti so bili prenešeni na Jezusa, ko je bil krščen in vsi so bili rešeni sodbe, ko je krvavel in umrl na križu. Bil je krščen za grešnike in je umrl namesto njih. To je odrešenje njegovega krsta. Jezus nas je vse rešil, ki smo bili grešniki, enkrat za vselej. Kako slaboten je vsak od nas! Jezus nas je odrešil vseh naših grehov od rojstva do naše smrti in žrtvoval samega sebe za sodbo na križu. Mi, kateri verjamemo v Jezusa, moramo verjeti, da nas je rešil enkrat za vselej s svojim krstom in krvjo. Mi smo slabotni, ampak Jezus ni. Mi nismo vdani, ampak Jezus je. Bog nas je rešil enkrat za vselej. Bog je namreč svet tako zljubil, da je dal svojega edinorojenega sina, da bi se nihče, kdor vanj veruje, ne pogubi, ampak bi imel večno življenje. Janez 3:16. Bog nam je dal svojega edinorojenega sina. Krstil je svojega sina, da bi prenesel vse grehe sveta na njega, zato da bi on lahko sprejel sodbo za vsa človeška bitja. Kako neverjetno je to zveličanje! Kakšna neverjetna ljubezen je to! Mi se zahvaljujemo Gospodu za njegovo ljubezen in zveličanje. Bog rešuje tisti, ki verjamejo v vodo in Jezusovo kri. Jezusov krst in Jezusova prelita kri in dejstvo, da je Jezus Božji sin. Tisti, ki verujejo v Jezusa, so lahko rešeni z verovanjem v resnico krsta in krvi Jezusa in imajo večna življenja, kot pravični. Vsi moramo verjeti. Kdo nas je rešil? Je Bog tisti, ki nas je rešil, ali je bil eno od njegovih stvarjen, ki nas je rešila? Bil je Jezus, ki je Bog, kateri nas je rešil. Bili smo rešeni, ker smo verovali v Božje odrešenje in to je zveličanje odrešenja. Jezus je Gospod zveličanja. Kaj je Kristusov pomen? Duhovnik, kralj in prerok. Jezus Kristus je Bog. Jezus pomeni zveličar in Kristus pomeni tisti, ki je maziljen. Kot je Samuel mazilil Saula v stari zavezi, kralji so bili mazileni, duhovniki so bili mazileni in prerok, da bi služboval v svoji misiji, je moral biti maziljen. Jezus je prišel na ta svet in bil maziljen za tri dolžnosti, za duhovnika, kralja in preroka. Kot nebeški duhovnik je bil krščen, da oduzame stran vse grehe človeških biti. Z poslušanjem očetove volje,
se je predstavil kot daritev za greh preočetom. Jaz sem pot, resnica in življenje. Nihče ne pride k očetu razen po meni. Jezus nas je rešil tiste, ki verujemo v njega, kateri je vzel vse grehe skozi svoj krst in zkrižanjem. Kajti življenje mesa je v krvi, 3. Mojzesova 17.11. Jezus je krvaven na križu po svojem krstu, na tak način je daroval svoje življenje pred Bogom, za odplačilo naših grehov, zato da smo mi grešniki lahko rešeni. Po 3. dnevu svoje smrti na križu je vstal in pričeval evangelij duhovom, ki so bili zaprti v ječah. Tisti, ki še niso odrešeni, so kot duhovni zaporniki v ječi greha in njim Jezus pričuje evangelij resnice, evangelij vode in krvi. Bog nam je dal evangelij vode in duha, da nas reši. Vsakdo, ki veruje vanj, je lahko ponovno rojen. Jezusov krst in kri rešujeta grešnike. Kako imamo lahko dobro vest pred Bogom? Z verovanjem v Jezusov krst in njegovo kri. Jezus Kristus je naš zveličar in to je pričevano v 1. Petru 3.21, ta voda pa je podoba krsta, ki zdaj rešuje vas. Ne odstranjuje madežu z mesa, ampak zaradi vstajanja Jezusa Kristusa prosi za dobro vest. Voda Jezusovega krsta je potrebna za zveličanje grešnikov. Jezus je opral vse grehe grešnikov z vzetjem vseh grehov na sebe skozi svoj krst. Ali verjameš v Jezusov krst? Ali verjameš, da so naša srca čista, brez greha skozi njegov krst? Naša srca so oprana vseh grehov, ampak naše telo še vedno greši. Biti ponovno rojena ne pomeni, da oseba ne bo nikoli več grešila. Mi, ponovno rojeni, tudi grešimo, ampak naša srca ostanejo čista, zaradi naših ver v njegov krst. Zato zgornji odlomek izjavlja, ne odstranje madežu z mesa, ampak zaradi vstajanja Jezusa Kristusa prosi Boga za dobro vest. 1. Peter 3.21. Odkar je Jezus opral vse moje grehe stran, in odkar je Bog sprejel odsodbo za mene, kako da ne bi veroval v njega? Z vedenjem, da me je Jezus, ki je Bog, rešil skozi svoj krst in kri, kako naj ne verujem vanj? Bili smo rešeni pred Bogom in naša vset je čista. Ni nam več treba govoriti pred Bogom, da Jezus ni celotno opral vseh naših grehov, ravno tako kot ne moremo reči, da nas Bog ne ljubi. Naše vesti postanejo bolj občutljive na greh po ponovnem rojstvu in nam govorijo, kadar kaj narobe storimo. Če se vaša vest tudi samo malo ukvarja s tem, ne moremo popolno biti osvobojeni greha, razen če se ne spominjamo Jezusovega krsta. To je edini način, da imamo dobro vest. Ko nas naša vest nadleguje, to pomeni, da je nekaj narobe. Voda Jezusovega krsta opere vso umazanije greha stran. Jezus je vzel vse naše grehe stran s svojim krstom in nas opral, tudi naše vseti. Ko to resnično verjamemo, je naša vest resnično lahko čista. Kako je lahko naša vest očiščena? Z verovanjem v Jezusov krst in kri. Vsak ima grešno in umazano vest od rojstva, ampak če verujemo, da so vsi naši grehi bili prenešeni na Jezusa, mi lahko odranimo madež. To je verovanje ponovno rojenega. To ni avtohipnoza, nekaj, kar vsetno priznaš. Ali je tvoja vest čista? Čista je, ker si živel dobro življenje, ali je čista, ker so vsi tvoji grehi bili prenešeni na Jezusa in ker veruješ vanj. To je edino možno skozi to vero, da dosežeš čisto vest. So besede z življenjem in so besede brez življenja. Kako je lahko vest vseh ljudi očiščena? Edini način, da smo pravični in da imamo čisto vest je, da verujemo v celotno Jezusovo odrešenje. Ko verujemo v njegov krst, nas to posveti, to ne pomeni,
da je bila odranjena umazanija telesa, ampak da je naša vest čista pred Bogom. Zato je prišel, bil krščen, umrl na križu in ponovno vstal od mrtvih in sedaj sedi na Božji desnici, ko pride čas, bo ponovno prišel na ta svet. Drugič pa se bo prikazal brez greha, v odrešenje tistih, ki ga pričakujejo. Hebrejcem 9:28. Mi verjamemo, da bo prišel in nas vzel, vse, ki ga pričakujemo in smo brez greha z verovanjem in njegov krst in kri. Kliničen poskus vere. Smo lahko rešeni brez verovanja v Jezusov krst? Nikoli. Mi smo vodili klinični in neplanirani poskus na naši cerkvi Dajeon. Rev. Park cerkve Dajeon je rekel paru, da ni greha na tem svetu, brez da bi omenil pomen Jezusovega krsta. Mož je ponavadi prespal službo, ker se je udeleževal v drugih cerkvah, ker so drugi pastori pridigali evangeliji, medtem pozabili omeniti odrešenje skozi Jezusov krst, to ga je gnalo, da se spokori vsak dan. Ampak v naši cerkvi Dajeon je poslušal pridigo z odprtimi očmi, ker mu je bilo rečeno, da so vsi njegovi grehi bili prenešeni na Jezusa. To je olajšalo ženi, da ga je pregovarjala, da pride z njo v cerkev. Nekega dne je sedel v cerkvi in slišal Rimljanom 8:1. Zdaj ni torej nibene obsodbe za tiste, ki so v Kristusu Jezusu. Potem je takoj razmišljal, če eden veruje v Jezusa, je brez greha. Odkar tudi jaz verujem, sem tudi jaz brez greha. Poklical je tudi svaka in mnogo prijateljev enega po enega in rekel, ali imaš greh v svojem srcu? Potem tvoja vera ni pravilna. Ob tem je bil rev. Park na izgubi. Mož ni vedel o Jezusovem krstu, ampak on je sedaj ustrajal, da je brez greha. Potem je par začel imeti težave. Žena je postajala vse bolj religiozna, še vedno je imela greh v svojem srcu, mete, ko je njen mož govoril, da je on brez greha. Mož je šel v cerkev nekolikokrat, pa je že bil brez greha. Ampak žena je še vedno imela mišljenje, da ima oba še vedno grhe v svojem srcu. Začela sta se prepirati okoli tega. Mož je vztrajal v tem, da je on brez greha, ker zdaj ni torej nibene obsodbe za tiste, ki so v Kristusu Jezusu. In žena je še vedno govorila, da ima greh v svojem srcu. Žena je bila že tako prizadeta zaradi tega, da se je odločila, da vpraša rev. Parka, kaj je on mislil s tem, ko je rekel, da so vsi grehi bili prenešeni na Jezusa. Zato je en dan, po službi slavljenja, poslala svojega moža domov in stopila za rev. Parkom in ga vprašala. Rekla je, vem, da nam poskušaš nekaj povedati, ampak sem sigurna, da je en pomemben del skrit. Povej mi, kaj je. Potem je rev. Prepovedal o ponovnem rojstvu v vodi in duhu. Naenkrat se je zavedla, zakaj je bilo zapisano v pismu Rimljanom 8:1. Zdaj ni torej nibene obsodbe za tiste, ki so v Kristusu Jezusu. Naenkrat je začela verovati, da je rešena. Končno se je zvedla, da so vsi naši grehi bili prenešeni na Jezusa skozi njegov krst, zato da bi SVI, ki so v Kristusu, ne bili obsojeni. Začela je razumevati pisano besedo. Končno je poznala, da je bil ključ odrešenja v Jezusovem krstu in da mi lahko postanemo pravični skozi odrešenje njegovega krsta. Pravzaprav, njen mož ni šel domov, ampak jo je zunaj čakal. Poslušal je njeno pričevanje, da so bili vsi njeni grehi oprani in zmagoslavno vprašal, no, ali si potem sedaj odrešena? Ampak po poslušanju, kar je parter rekel njegovi ženi, je bil zmeden. Prej nikoli ni slišal o evangeliju Jezusovega krsta. On je bil prepričan, da nima greha, tudi brez Jezusovega krsta.
zato sta se doma ponovno sprla. Tokrat sta se zamenjali vlogi. Žena je pritiskala na moža, če ima greh ali ne v svojem srcu. Vprašala ga je, kako je lahko brez greha, če ne veruje v Jezusov krst. Silila ga je naj pobliže pogleda v svojo vest. Ko je izpraševal vest, se je zavedel, da ima še vedno greh v svojem srcu. Zato je ves zmeden, da ima greh v svojem srcu, šel k revu. Paku. Vprašal je, ko položijo svoje roke na glavo grešnega kozla, je to preden ga ubijajo ali potem, ko ga ubijajo. Nikoli prej ni slišal o evangeliju vode in duha, zato je bil strahotno zmeden. To je bila točka tega duhovnega poskusa. Jezus je moral biti krščen, da bi bili prenešeni vsi grehi sveta na njega. Šele potem bi lahko umrl na križu, za katero je plačilo grehov smrt. Ko položijo svoje roke na glavo grešnega kozla, je to preden ga ubijajo ali potem, ko ga ubijajo. To je vprašal, ker je bil zmeden o polaganju rok in Jezusovem krstu. Zato mu je rekel. Park pojasnil odrešenje Jezusovega krsta do podrobnosti. Tega dne je mož prvič slišal o evangeliju vode in duha in bil odrešen. Evangelij je slišal samo enkrat in bil rešen. To je bil poskus izpuščanja Jezusovega krsta. Mogoče mislimo, da nimamo greha, ampak imamo sigurno greh v naši vesti brez Jezusovega krsta. Ljudje ponavadi govorijo, da je Jezus opral vse grehe s tem, ko je umrl na križu, ampak samo tisti, ki verujejo v Jezusov krst in kri, lahko rečejo, da oni nimajo greha pred Bogom. Rev. Park je dokazal temu paru, da mi ne moremo biti popolno odrešeni naših grehov brez odrešenja skozi vero v Jezusov krst. Podoba odrešenja, Jezusov krst. Kaj je podoba zveličanja? Jezusov krst. Ta voda pa je podoba krsta, ki zdaj rešuje vas. Jezus je prišel dol, da bi opral vse naše grehe in da naredi naše vesti bele. Mi smo oprani vseh naših grehov, ker jih je Jezus vzel na sebe skozi svoj krst. Rešil nas je s svojim krtom in krvjo. Zato vsa stvarjenja bi morala poklekniti pred njim. Verovanje v Jezusa nas odrešuje. Mi postanemo Božji in gremo v nebesa z verovanjem v Jezusa. Mi postanemo pravični z verovanjem v Jezusa. Mi smo kraljevsko svečeništvo. Mi lahko Boga kličemo Oče. Mi živimo v tem svetu, ampak mi smo kralji. Ali resnično verjameš, da nas je Bog rešil tiste, ki verujejo v odrešenje vode in duha? Naše odrešenje nikoli ne bi bilo popolno brez Jezusovega krsta. Vera, katero Bog in Jezus priznavata, da je resnica, je verovanje v evangelij njegovega krsta, njegov križ, kateri nas popolnoma odreši. To je edina prava vera. Naši grehi so bili oprani, ko jih je Jezus vzel stran s svojim krstom in vsi naši grehi so bili odplačani, ko je krvavel na križu. Jezus Kristus nas je rešil z vodo in duhom. Da. Verujemo.